Tudi če niste na morju, se vaš dom lahko spremeni v en tak lep počitniški ambient. In ja, tudi ko gre samo na svojo teraso ali pa mogoče na balkon, lahko tudi tam ustvarite neko tako počitniško vzdušje, da ste pravzaprav lahko kjerkoli in ne doma. Če poznate preproste trike interjerja, mogoče samo z barvo, z nekaj preprostimi namigi in načini, vse to lahko naredite. In sem vesela, da svetuje poznavalka, svetovalka za interjer, sicer tudi kulturna antropologinja Branka Rubonija, ki je že z menoj. Dobrodošli, dobro jutro, Branka. Dobro jutro, Ana. Ja, poleti si lahko ustvarimo tudi doma. Ne? Med drugim imate seboj, danes je tako lepo zadišalo po teh poletnih zeliščih, ki niso samo ja, poletne in jih lahko uporabimo v hrani pijači, ampak odganjajo tudi mrčes, ki ga tudi ne želimo poleti, ne doma, ne na balkonu. Res je. Poletje je čas sprostitve, ko akumuliramo energijo. Tako narava, kot tudi mi sami za tiste dni, ko bo manj sonca, manj svetlobe. Takrat želimo biti čim več zunaj. In ko smo v naravi, seveda je ena pač neprijetna stvar, je mrčes, komarji, klopi, vse to pač kar pride poleg zraven. In ko urejamo interjer, je pomembno, da se tudi na ta način zaščitimo, da ne uporabljamo preveč teh kemičnih repelentov in teh zadev in lahko tudi uporabimo na balkonu rastline, ki imajo dvojno vlogo. Naščitijo pred mrčesom, odganjajo mrčes, komarje in potem jih lahko uporabimo tudi kot začimbo ali mogoče čaje. Značilno za rastline, katere so te rastline, meta, melisa, čajevec, rozenkraut, rožmarin. To so rastline, ki odganjajo mrčes. Vse te rastline lahko tudi uporabimo v kulinariki. Ena zanimiva je tudi rman. Rman, recimo naredite šopek iz rmana, vam bo ravno tako pomagal pri tem. Potem pa jesen, ko bo pa suh, ga pa uporabite za zimske čaje. To je ena plat. Kako pa lahko uredimo en tak prijeten kotiček domač, tudi če nimamo vrta, recimo samo balkon? Lahko uporabimo tkanine. Tkanine so ni taki elementi, ki poživljajo, ki lahko večkrat spremenimo ta vides interjera. Blazine, ne samo sedalne blazine, tudi razne dekorativne blazine, hrbtno-naslonske, so tiste, ki pričarajo vzdušje. Zdaj, katere barve uporabljamo? Če smo mi na južni ali zahodni legi, takrat so dobrodošle barve hladnega barvnega spektra. Recimo, da hladijo. Že ko vidimo, recimo, tipična podoba hiš Santorinija, grških mest, je belo-modra kombinacija. Zakaj bela? Zaradi tega, da recimo hladi prostor, odbija svetlobo, sončno svetlobo. Modra pač oni tudi zaradi tega, ker so včasih s temi barvami barvali barke, pa so potem ostanek barve porabili za vrata, okna. Zanimivo je pa tudi to, da posebni odtenek modre barve, prav ta odtenek, ki ima malce na indigo potegne, ki je v santorinskih hišah, odganja komarje in ima v bistvu dvojno vlogo. Tako da z barvami, ja, če ste pa vi na, recimo na severni strani, vzhodni strani, takrat so pa zaželjene barve toplega barvnega spektra, rumena, rdeča, oranžna. Ko izbirate barve, se omejite največ na tri. Največ na tri in seveda potem, kar je več, zahteva že posebno obravnavo. Vzorce, kombinacija vzorcev. Lahko kombinirate tudi cvetlični vzorec z progami ali z karo vzorcem. Seveda naj bo barvna linija, ta rdeča nit naj bodo usklajeno z barvami. Tako da zdaj, kar se barv tiče. Potem pa lahko vnašamo v te prostore, v ta ambient tudi druge elemente. Lučke, ogenj, vodo. To so posebni efekti in še zlasti pomembna je svetloba. Zdaj, če ne moremo imeti odprtega kurišča, seveda, če imamo mi hišo, vrt, lahko si odprto kurišče privoščimo in se še dodatno notranje okrepivo nahranimo s to energijo, sončno, ognjeno,
Poletni čas je tudi ognjena energija, ta moški princip, ki ga seveda potem uravnotežimo z vodo, z ženskim principom. To je pač ta ravnovesje in vedno v prostoru iščemo ravnovesje. Tudi ko zbiramo barve. Če imamo recimo modra bež, to je ravnovesje. A ne? Pri lučkah, zdaj, če lahko nadaljujem z lučkami, ja. Potem imamo mi lahko zberemo te lampinjončke, ki so povezani na verigi z, kot pač električni vod. Lahko pa imamo tudi na solarno ali baterijsko polnjenje. Ali samostojne lampinjončke, ki jih razporedimo po vrtu, so različne velikosti ali oblik. In te lampinjončke lahko manjše vstavimo tudi v rastline. Nam pričara posebno vzdušje. Tako da, ja, seveda. Zelo veliko je načinov, ne? Kako to narediti. Naši gledalci so vmes tudi videli kar nekaj fotografij, ko si razlagala. Mogoče pogledamo samo še režija in grafika 2, kjer bomo še notranje prostore videli in ne samo te barve, ki si jih že tudi nam pojasnila, torej bela, modra, bež. Zdi se, da tudi ko vnašamo določene predmete, ki so z morja, se pravi, to so lahko korale, bodi si je to neka deska, kot recimo tukaj, nam vse to zelo, zelo, zelo pričara ta popolnoma morski ambient. In občutek je tako drugačen. Ne? Res je. Vsi predmeti, ki jih mi vnašamo v ta ambient, naj bodo sidra virov moči. To pomeni, da karkoli ste vi v trenutkih dopustovanja nekih lepih, preživljanja lepih trenutkov, ali ste zbrali v naravi, ali kupili, ali karkoli, ali so to školjke, kamenčki, svečke, glineni lonci, deska, karkoli pač to je, to na vas v bistvu v trenutku ponese v tisti čas in nas krepi, nas opolnomoča. Nas recimo v času, ko mogoče nimamo najboljši dan, pogledamo tak predmet, ga primamo v roko in nas popelje v tisti čas. In to so sidra virov moči. Tako da se obdajte s takimi predmeti, ja. Naj bojo to samo vaši kotički. Ne gledajte toliko na trende. Vi lahko tudi recimo si pričarate praktično brez kakšnih sredstev vzdušja, ki je primerno. Če nimate recimo blazin, ki si jih želite, lahko lanskoletne blazine uvijete v brisače. Recimo imate bež blazine od lanskega leta, dodate eno še v oranžno brisačko, eno v rdečo, eno v rumeno in imate popolnoma drugo vzdušje. Mogoče tudi šal iz omare uporabite, karkoli takega in potem samo to uvijete in imate vzdušje. Lahko tudi zavese vključite. Zavese vam pričarajo neko romantično vzdušje, mehkobo, dinamiko vnašajo v prostor, zaščitijo vas pred soncem, zvečer pa ustvarjajo intimo. Ja. Veliko trikov, popolnoma brezplačnih, samo znanje.